Živijo, Borut Lesjak tukaj. Želel bi predstaviti eno tehniko, ki je sicer zelo stara, verjetno kot človeštvo, in sam sem se naučil pri Carlosu Castanedi. Gre pa za to, da preprosto nehamo razmišljati. V resnici je stvar še precej bolj globoka, ampak ne bom preveč teorije razkladal, ampak bomo šli kar v prakso. Namreč poskusili bomo zmanjšati, utišati kar direktno. Nekaj, kar sicer počnem z metodo Davida Elliotta, z meditacijo dihanja, ampak včasih za kakšne primere pa zelo prav tudi, če majčkeno bolj neposredno poskusimo utišati in ga umiriti in mogoče celo umakniti se ven iz njega, v srce in v duha. No, in vse, kar bomo počeli pravzaprav je, da bomo sedeli pri miru, lahko v lotusu, lahko ležimo, lahko stojimo, lahko zavzamemo kakršenkoli položaj, ki nam je udoben, tako da se ne bo treba še s tem ubadati, kaj telo govori in ne. In enostavno odklopimo. Lahko imamo oči odprte, lahko imamo zaprte, lahko tudi hodimo, lahko delamo karkoli. Poudarek je na tem, da nehamo razmišljati. To ne pomeni, da moramo biti tiho, pomaga, ampak lahko še vedno govoriš naprej. Pa še enkrat praksa o tem, ne govoriš več z mislimi, govoriš brez misli, govoriš kar kot bi kanaliziral in vse to se da naučiti. Ljudje smo zelo sposobna bitja. No, in zdaj demonstriram, kako to početi kar vmes, medtem ko počneš druge stvari. Zdaj bom pa pokazal še, kako je, če se popolnoma ustaviš in tudi nehaš govoriti. Tako da bom za minutko malo zamižal in se premaknil. Tako, to je bil kratek primer in to je tehnika, ki se jo lahko učiš vse življenje in jo dopolnjuješ in greš vse bolj globoko in visoko in kamorkoli že. Res je nepopisna, neopisljiva in verjamem, da je ključ do našega ciljenja. Tudi med meditacijo dihanja, pri negi samoljubezni, pri razvoju zavesti, povsod je to prvi korak, glavni korak, vedno mora biti prisoten, če želimo kakršenkoli premik narediti. In Carlos Castaneda je temu rekel, oziroma njegov učitelj Don Juan je temu rekel, da ustavimo svet, s tem zaustavimo svet. Ko enkrat akumuliramo zadosti te notranje tišine, se nam svet zaustavi. In to je zelo močna izkušnja, mogoče celo malo podobna smrti, in vidiš, kaj ostane potem, ko ni več. No, več o tem mogoče še v kakšnem prihodnem prispevku, zaenkrat pa toliko in srečno, in če so kakršnakoli vprašanja, sem na voljo. www.celjenje.si. Adijo. Srečno.